delarstvo študentskega društva Iskra. Na tej točki bi se vam vsem lepo opravičil, ker eden izmed današnjih panelistov žal ne bo utegnil prid, je pred dvema urama sporočil, da je zbolevna vročina, sicer Dejan Savič iz Greenpeacea, ampak mislim, da bo razprava, diskusija še vedno zanimiva, bo pa malo krajša. No, če začnem pri temu, človeštvo s svojimi dejanji iz dneva v dan poglablja okoljsko krizo, naravo in družbo pestijo podnebne spremembe, deforestacija, zakisljevanje oceanov, upad biodiverzitete in vse te spremembe zdaj močno vplivajo na kvaliteto bivanja. Skrb vzbujajoče pa je to, kaj lahko pričakujemo, če bomo na ta način nadaljevali. Leto 2016 je bilo tudi najbolj vroče leto, zabeleženo v zgodovini, ledeniki se še vedno topijo, nivo vode pa vztrajno raste. In letošnji september je tudi nekakšen mejnik v zgodovini, saj je število delcev ogljikovega dioksida na milijon preseglo 400 enot, in žal je zelo malo verjetno, da bo ta raven vsaj za časa našega življenja upadla. Poleg tega, ko se soočamo tudi z večplastno ekonomsko krizo, avgusta je bila izmerjena 10% brezposelnost, povečuje se število prekarnih delavcev in espeizacija. Tako da zeleno proračunsko reformo v tem smislu je treba razumeti kot način naslavljanja teh obeh akutnih problemov. Pri razmišljanju, pri splošnem razmišljanju o okoljskih problemih pa je potrebno razširiti pogled in upoštevati tudi neke posledice, ki jih ima to reševanje na delavce in ostale marginalizirane skupine. In nujnost motrenja za poslitvene dejavnosti je tako tudi ključna tudi znotraj same razprave o zeleni proračunski reformi. Poleg tega je pa zelo pomemben faktor tudi samo zanimanje in izobraževanje javnosti, ki lahko spodbudi vlado, da probleme naslovi resno in predvsem pravočasno. Prvi sestanek delovne skupine za proračunsko reformo je bil šele 3. marca 2016, ne glede na to, da naj bi šlo za njihovo prioritetno zanimanje. Civilna družba tako nekako lahko in mora odpirati razpravo in pokazati interes, ter spodbuditi ministrstvo za finance, da se to premakne v smer sprejemanja tega oziroma vsaj podobnega ukrepa. Da pa bi bolje razumeli kontekst te diskusije, bom sam na kratko in okvirno predstavil zeleno proračunsko reformo. To pa se bomo usmerili v bolj specifična področja, ker seveda ne moremo nasloviti vseh inštrumentov, ki jih predvideva, se bomo osredotočili na okolju škodljive subvencije. Teh je bilo v poročilu prepoznani za 500 milijard in so zato ključna pri nižanju proračunskih stroškov in tudi pri nekih za delavce in okolje esencialnih investicijah. Bolj podrobno za Slovenijo nam bo te okolje škodljive subvencije predstavil Andrej Gnezda iz Umanotere. Na to je bilo mišljeno, da bi diskusijo malo razširili na neke širše socioekonomske vidike ukinjanja teh okolje škodljivih subvencij, in kateri so politični in ostali dejavniki, ki na nacionalni in globalni ravni nekako zavirajo oziroma preprečujejo ukinjanje teh subvencij in na splošno zeleni preboj. Na koncu pa nam bo še dr. Bogomir Kovač iz ekonomske fakultete predstavil kakšne pozitivne prakse, kjer je bilo sočasno naslovljena problematika, se pravi okoljska problematika in tudi delovska problematika in mogoče kakšne potencijalne prakse za investiranje, kjer bi lahko hkrati ki živijo bliže delovnemu mestu oziroma
neko obliko, ki bi spodbujala prihod na delovno mesto z nekim javnim transportom, kar trenutno ta sistem, kot je upeljan, ne spodbuja. Skupna višina tukaj je bila kar 281 milijonov evrov teh okolju škodljivih subvencij in potem je tukaj še kmetijstvo, kjer velik del seveda pade pod subvencije, ki izhajajo iz skupne kmetijske politike. Tukaj nekako se ne da oceniti, ker je seveda stvar metodologije ali pa mišljenja, če hočete, kaj se daje okolju škodljivo in kaj ne. Naslednja večja postavka so predvsem zopet ta neposredna oblika vračilo trošarin za dizel za pogon kmetijskih teh traktorjev v kmetijstvu in gozdarstvu. In pa same koncesnine za sekanje lesa v državnih gozdovih je tudi, smo takrat uvrstili v to poročilo. Tukaj zdaj ne vem, kakšna je cena pri odkupu lesa, ali se je kaj spremenilo, ali bojo kaj bolje iztržili in bo tukaj več prihodka. Skupna višina je bila tukaj slabih 75 milijonov evrov iz tega naslova pridobljenih. Reforme, ki smo jih takrat predlagali v poročilu, so bile predvsem ta ukinitev vračil in izjem plačevanja za rabo fosilnih goriv, naravnih virov in tako dalje. Reforma plačilne scheme prevoza na delovno mesto, tukaj ste videli, je prihodek lahko zelo velik, oziroma bi lahko imeli precejšnje učinke. Imamo tudi znižano stopnjo davka na dodano vrednost za rabo fitofarmacevtskih sredstev, kmetijstvo pesticidov, kar je zopet nekako nesmisel z okoljskega vidika, zakaj bi ta stopnja bila znižana. In potem ta povečanje koncesije za upravljanje z državnimi gozdovi. Naslednja je bila pa ta reforma politike za nakup in uporabo službenih avtomobilov. Pa tudi, kot je bilo že omenjeno, je bilo predlagano tudi davek na motorna vozila, da bi lahko z relativno enostavno in spodbudili rabo bolj okolju prijaznih vozil, tistih, ki imajo nižjo emisijo CO2 in se gre nekako s progresivno obdavčitvijo za tiste z večjimi motorji in večjimi izpusti, da je ta obdavčitev bistveno višja in s tem pa ne bi vplivali na samo potrebo po mobilnosti pri ljudeh, naprimer, ki nimajo toliko sredstev, pa bi za njih lahko to predstavljalo nek problem. Naslednje področje, kjer je bil predlagana reforma, je bila znižanje teh subvencij v letalski industriji, kjer ni davka na dodano vrednost, ni trošarin, državna pomoč Adria Airways je bila takrat v igri. In pa predvsem na ravni Evropske unije lobirati tudi za krepitev davka na ogljikov dioksid, ker je seveda to bolje, da se uredi na ravni EU kot pa doma, ker potem se soočamo z večjim odporom in argumenti, zakaj to ne moremo sami storiti. Zdaj, to poročilo je bilo pripravljeno leta 2013 in je temeljilo na starejših podatkih. Jaz sem potem pogledal še poročilo Inštitut Jožef Stefan, ki ga je pripravil njihov Center za energetske rešitve in sicer o izvajanju operativnega programa toplogrednih plinov, kjer ugotavljajo, da se subvencije ravno nasprotno te zaveze k ukinjanju teh subvencij skozi leta povečujejo. In v letu 2014, kot vidite, so se povečale za 15%, kar je ena večjih rasti v zadnjem obdobju. In težava je seveda, ker te subvencije potem dajo napačen signal trgu, potrošnikom, proizvajalcem in vodijo v nadaljno prekomerno ali pa nesmotrno rabo virov in energentov. Ukrepi, ki so pa potrebni, da bi potem zmanjšali te emisije, pa so praviloma dražji, kot če bi zgolj ukinili te subvencije. Tukaj sem potem vzel približno tiste najbolj neposredne subvencije predvsem zajete, tako da je metodologija rahlo drugačna od poročila v monotere. Kot vidite, je bilo teh subvencij samo za vračilo trošarin na dizelsko gorivo pri tovornih vozilih za 41 milijonov, 37 milijonov za oprostitev plačil trošarin pri SPTE, oziroma proizvodnje električne energije in toplote in 20 milijonov za uporabo kmetijske mehanizacije. In po njihovem mnenju, oziroma tudi po številkah projekcijah, so najbolj problematične, predvsem trošarine za dizelsko gorivo, za tovorna vozila in pa
subvencije za uporabo fosilnih goriv, kjer gre za vso proizvodno električne energije in pa toplote. In tako nekako so potem bolj razdrobljeno te številke, vidimo, kje natančno je bilo, koliko subvencij podanih. Skupna višina teh subvencij je pa bila 120,5 milijonov evrov v letu 2014. Zdaj, če gledamo samo ta sektor, ki je izuzet oziroma ni v tem sektorju trgovanja z emisijami, potem je tukaj daleč najbolj problematičen promet z vidika prispevanja emisij. Prispeva, mislim, da okrog približno polovica vseh emisij in tudi zelo fluktuira skozi leta, eno leto, predvsem upade, se je pa že zgodilo, da je prišlo tudi do 18-odstotnega povečanja emisij iz sektorja prometa v samo enem letu. Tako da tukaj so na primer svetovali, da se zelo podrobno in budno spremlja razvoj tukaj in da se v tem segmentu res posveti tem subvencijam, ki se danes podeljujejo. In od takrat, od leta 2014, nekako sem šel pa potem pogledati še na spletno stran sekcije Gospodarske zbornice Slovenije, v sekcijo dosegli smo. Kaj so še bili recimo neki ukrepi v zadnjem obdobju sprejeti strani vlade, ki gredo zopet v napačno smer. Tukaj vidite v aprilu, da je bila za gospodarstvo, sicer je bila uvedena dodatna obremenitev določenih rad goriv, vendar pa po mnenju GZS je prišlo iz tega naslova oprostitve dajatve zaradi izgorevanja goriv in pa ukinitve dajatve na F-pline za približno 14 milijonov evrov letno, da je to prihranek gospodarstva. Se pravi, da tukaj so preprosto prelili te dajatve na širše prebivalstvo. In v zadnjem stavku potem tudi potarnajo, da še niso zadovoljni glede obremenitve topirnic in drugih energetsko-intenzivnih podjetij in bomo zahtevali, da se tudi tukaj znižajo trošarine. In mesec zatem, še dober mesec, je že naslednja novica, ki jo pa vidimo, to pa nedavno bilo sprejeta ta odločitev, da se za te največje porabnike električne energije v Sloveniji zniža trošarina iz malo čez 3 evre na približno 1,80 € za megavatno uro. Tako da to so neke te bolj zadnje vladne odločitve, ki gredo nekako v nasprotni smeri od tega, kar je ne nazadnje tudi zapisano v koalicijski pogodbi, kar je ne same delovne skupine za zeleno proračunsko reformo in vseh teh zavez, ki smo jih nekako podali v teh strateških dokumentih. Vprašanje ostaja tudi sam Šoštanj, termoelektrarna. Tam se daj preigravajo različne scenarije, kako bi podprli tukaj termoelektrarno, vemo, da je v nekih finančnih težavah oziroma da je tukaj ekonomsko ni liable na ta investicija oziroma da se je prišlo do zapletov, tako da tukaj bomo še videli, kaj bodo uvedli. Zdaj so zadnji pogovori gredo v smeri prednostnega dispečiranja oziroma dostopa do mreže, kar je zopet neka oblika škodljive subvencije. Tukaj sem pa želel samo še čisto tako kot neko širšo zanimivost, koliko so bili ocenjeni te eksterni stroški po izračunih Arsota in pa iz leta 2013 podatek iz Eurostata, da delež energetskih davkov, ki jih plačujemo v Sloveniji, je v veliki meri pade na gospodinstva, to je približno 70% vseh teh dajatov. Zdaj, to bi bilo treba malo bolj podrobno potem zanalizirati, zakaj je temu tako vredno tudi, ali pa predvsem zaradi tega, ker je pač promet in pa poraba naftnih derivatov v Sloveniji na izjemno visoki ravni in tukaj seveda vsi mi, ki uporabljamo avtomobile, prispevamo, potem jih plačujemo te dajatve na energijo. Toliko na kratko. Dve vprašanji, potem še tako vprašanje po koncu vseh panelistov, pa potem še prostor za vprašanje iz publike. Ko govorimo o okoljskih davkih v Sloveniji, je pogosto uporabljen argument, da ima Slovenija glede na druge države članice EU že zdaj neke nadpovprečno visoke okoljske davke. Poročilo pravi drugače. Kje so razlogi za to razliko v percepciji? Ja, mislim, odvisno je, kateri kazalnik vzameš in kako gledaš. Zdaj, če gledamo v strukturi, koliko odstotkov predstavljajo okoljske dajatve v strukturi vseh davkov ali
gledamo na BDP, smo dejansko prvi v Evropski uniji, ampak to ni zaradi same stopnje obdavčitve v Sloveniji, ampak zaradi te davčne osnove. Skratka, na kratko, težava je v tem, da smo toliko energetsko potratni, da potratimo toliko energije, da se s tem razširi davčna osnova in zato tudi toliko višji prihodek iz tega naslova. Če pa gledamo nekako te davčne stopnje, s katerimi imamo, ki jih imamo na porabo energentov, pa vidimo, da smo v Evropski uniji nekje na zlati sredini, no, bolj ali manj mogoče rahlo nad povprečjem Evropske unije. Tako da ni težava v tem, da bi bila sama stopnja obdavčitve visoka, ampak je težava v tem, da je pri nas pač izjemno visoka poraba teh energentov. In to je ta razlog, zakaj imamo toliko potem, primerjalno gledano v strukturi vseh davkov, toliko visoke prihodke iz naslova okoljskih davkov. Je pa pogosto potem v medijih seveda poroča malo površno in je nekako se prijela ta fama, da so v Sloveniji okoljske dajatve že danes zelo visoke, kar gledano na tisto stopnjo obdavčitve, ki jo imamo, ne drži. Potem pa še to, si del te, delovne skupine, ki se je na Ministrstvu za finance ukvarja z zeleno proračunsko reforme. Kakšne so tvoje izkušnje z to delovno skupino, kaj se dogaja, kakšni so načrti za naprej, ter morda tudi v kontekstu prejšnjega vprašanja, kakšen pa je njihov pogled na te poprečju visoke davke? Zdaj, prvi sestanek, ki smo ga imeli, je izgledal precej obetavno, rečeno je bilo, da smo nekje na mesečni bazi na vsak mesec približno dobili, pregledovali skupaj, pripravili podatke, analizirali, skratka, skompilirali vse podatke, s katerimi razpolagamo tam. To je bila precej široka skupina od gospodarstva, nevladnikov, inštituta Jožef Stefan in kopice uradnikov za različnih ministrstv. In takrat je nekako delovalo, da se bodo zadeve premaknile. Žal je bil to prvi in edini sestanek, ki se je zdaj zgodil, tako da je potem ta elan očitno malo odpadel. In sicer se sedaj napoveduje, zdaj je novi državni sekretar ministrstva za finance, nekako napoveduje, da so okrepili analitski oddelek in da bodo tudi preverili zdaj vplive teh okolje škodljivih subvencij, tudi vseh teh okoljskih dajatov z vidika njihove učinkovitosti, se pravi na okolje, pa tudi na samo gospodarstvo. Kam bo to vodilo, je trenutno še ne morem, mislim, bi bilo ugibanje, kaj bo zdaj se zgodilo iz tega. Jaz upam, da pravo smerno. Bomo pa mi tukaj zdaj, mislim, da tudi bolj aktivno vlogo prevzeli, ker tudi mi doslej nismo toliko aktivni bili, ampak načrtujemo zdaj neko okrepljeni dialog tukaj. Vprašanje, potem še kako vprašanje po koncu vseh panelistov, pa potem še prostor za vprašanje z publike. Ko govorimo o okoljskih davkih v Sloveniji, je pogosto uporabljen argument, da ima Slovenija glede na druge države članice EU že zdaj neke nadpovprečno visoke okoljske davke. Poročilo pač pravi drugače. Kje so razlogi za to razliko v percepciji? Ja, mislim, odvisno je, kateri kazalnik vzameš in kako gledaš. Ne? Zdaj, če gledamo v strukturi, koliko odstotkov predstavljajo okoljske dajatve v strukturi vseh davkov, ali pa gledamo na BDP, smo dejansko prvi v Evropski uniji, ampak to ni zaradi same stopnje obdavčitve v Sloveniji, ampak zaradi te davčne osnove. Skratka, na kratko, težava je v tem, da smo toliko energetsko potratni, da potratimo toliko energije, da se s tem razširi davčna osnova in zato tudi toliko višji prihodek iz tega naslova. Če pa gledamo nekako te davčne stopnje, s katerimi imamo, ki jih imamo na porabo energentov, pa vidimo, da smo v Evropski uniji nekje na zlati sredini, no, bolj ali manj mogoče rahlo nad povprečjem Evropske unije. Tako da ni težava v tem, da bi bila sama stopnja obdavčitve visoka, ampak je težava v tem, da je pri nas pač izjemno visoka poraba teh energentov. In to je ta razlog, zakaj imamo toliko potem, primerjalno gledano v strukturi vseh davkov, toliko visoke prihodke iz naslova okoljskih davkov. Je pa pogosto potem v medijih seveda poroča malo površno in je nekako se prijela ta fama, da so v Sloveniji okoljske dajatve že danes zelo visoke, kar gledano na tisto stopnjo obdavčitve, ki jo imamo, ne drži.
Potem pa še to, si del te, ne, te delovne skupine, ki se je na Ministrstvu za finance ukvarja z zeleno proračunsko reforme. Kakšne so tvoje izkušnje z to delovno skupino, kaj se dogaja, kakšni so načrti za naprej, ter morda tudi v kontekstu prejšnjega vprašanja, kakšen pa je njihov pogled na te vpoprečju visoke davke? Zdaj, prvi sestanek, ki smo ga imeli, je izgledal precej obetavno, rečeno je bilo, da smo nekje na mesečni bazi na vsak mesec približno dobili, pregledovali skupaj, pripravili podatke, analizirali, skratka, skompilirali vse podatke, s katerimi razpolagamo tam. To je bila precej široka skupina od gospodarstva, nevladnikov, Inštituta Jožef Stefan in kopice uradnikov za različnih ministrstv. In takrat je nekako delovalo, da se bodo zadeve premaknile. Žal je bil to prvi in edini sestanek, ki se je zdaj zgodil, tako da je potem ta elan očitno malo odpadel. In sicer se sedaj napoveduje, zdaj je novi državni sekretar na Ministrstvu za finance, nekako napoveduje, da so okrepili analitski oddelek in da bodo tudi preverili zdaj vplive teh okolje škodljivih subvencij, tudi vseh teh okoljskih dajatov z vidika njihove učinkovitosti, se pravi na okolje, pa tudi na samo gospodarstvo. Kam bo to vodilo, je trenutno še ne morem, mislim, bi bilo ugibanje, kaj bo zdaj se zgodilo iz tega. Jaz upam, da pravo smerno. Bomo pa mi tukaj zdaj, mislim, da tudi bolj aktivno vlogo prevzeli, ker tudi mi doslej nismo toliko aktivni bili, ampak načrtujemo zdaj neko okrepljeni dialog tukaj. Prav nek manko, ker bi bilo potrebno, mislim, bi Dejan bi naslovil nekaj, kot je povedal prej Andrej, se to okinjanje okolje škodljivih subvencij poteka precej počasi in zdaj tukaj bi bila Dejanova naloga nekako kontekstualizirati, zakaj je temu tako tudi na globalni ravni, pa žal, se še enkrat upravičujem, je odsoten. Bi pa zdaj prosil še dr. Bogomilja Kovača, če bi nam lahko povedal nekaj o teh potencijalnih investicijah, oziroma če že obstajajo kakšne pozitivne prakse, ki bi lahko obe problematiki sočasno naslavljali. Ja, hvala za vprašanje. Zdaj, mislim, da smo že v tem uvodnem delu, ne, pa tudi v tem delu, ki ga ni, ne. Videli, v čem je pravzaprav problem. Ne. Glede, mi naslavljamo nekako v mednarodnem in nacionalnem kontekstu okoljske probleme približno tam 25 let. Ne. Istočasno, ko je rasla ta zavest v drugi polovici 80-ih let, da so pravzaprav to neki problemi, ki so krati globalni, ki so krati nacionalni, ki so krati podjetnički, državni in tako dalje, smo imeli na drugi strani seveda izjemen političen, ideološki, ekonomski pritisk, ki mi danes sicer pravimo z neko sintagmo neoliberalizem, ki je v bistvu seveda gradil na povsem nasprotnih ideologijah, oziroma je pravzaprav vzel ekologijo kot eno izmed možnih poslovnih priložnosti, ampak seveda znotraj svojih pravzaprav profitnih možnosti in profitne logike, ne toliko v smislu nekega velikega paradigmatičnega obrata. Tako da mi imamo v vseh teh 20-ih, 25-ih letih v ozadju na eni strani, ne, neko skoraj da svetopisemsko željo, ne, nevladnih organizacij, množice pravzaprav ljudi, ki si želijo nekako drugačne družbe, in na drugi strani neko trdo logiko, ki je vse skozi delovala pravzaprav bolj ali manj prefinjeno ali pa tudi zelo trdo v nasprotni smeri. Zakaj to govorim? Zdaj tega, ker je leto 2007-2008, ki je pravzaprav najavilo, krati potem tudi seveda v zadnjih 5-6 letih realiziralo to globalno strukturno krizo, agendo okolja seveda postavilo povsem v neko drugo smer in seveda to postaja danes nekaj, kjer se
če je bila svoje čase skizma ekologije pa ekonomije še relevantna, je danes pravzaprav vse posvečeno bolj ali manj tako imenovanim ekonomskim problemom in je ekologija, seveda in ekološko vprašanje so daleč v ozadju. Ni čudno, ne, da smo večino evropskih zelenih iniciativ tudi na meddržavni ravni imeli pravzaprav v letih tam 2009, 2010. Danes pravzaprav je tega relativno malo ali pa manj, da smo imeli recimo tudi v Sloveniji, ne, 2013 recimo smo še nekako zmogli, da smo prišli do tega poročila, ne. Danes pravzaprav ugotavljamo, ne, da zgodba pravzaprav predstavlja za vse neko odvečno blago, ne, zato nihče se pravzaprav s tem noče bolj ali manj ukvarjati, ker je agenda spet čisto nekje na drugi strani. Danes, če boste vprašali finančno ministrstvo, ali jih zanima, ne, proračunska zelena reforma, bo rekli, ja, ok, bomo imeli kakšen usklajevalni sestanek, ampak veste, najbolj pomembno je, da mi pravzaprav spoštujemo na nek način proračunske omejitve, fiskalni semester, Evropska unija in tako dalje. Zdaj, vidite, da se pri cigaretnem davku, ki je pa recimo kitazga, postajajo popolnoma nervozni, če v bistvu na eni strani tvegajo, da jim nek zanesljiv vir, ne, na nek način umanjka ali pa da postaja problematičen, na drugi strani, da bi seveda mogli nekaj spremeniti, če tudi se zavedajo recimo kot zaškodljive subvencije, ampak je seveda tukaj zelo močan lobi, da bo nekdo prizadet tako ali drugače. Vidite, celo vrat so tudi subvencioniran, je pravzaprav subvencioniran, ki gredo na račun takvane konkurenčnosti, se pravi, ki, s katerim skuša gospodarstvo temeljevati, da je že tako ali tako preobremenjeno in da karkoli se bo na tem področju storilo, je pravzaprav nekaj, kar jih v celoti, v mednarodnem kontekstu seveda onemogoča. No, hočem samo povedati, da je globalni kontekst ekološko vprašanje v tej krizi postavil v ozadje in ne v ospredje, ne, da so v bistvu tako imenovani nacionalni problemi in lokalne rešitve, če hočete, postali na mednarodnem področju pravzaprav bolj ali manj blokirani, se pravi, danes se Evropska unija, ne, zelo deklarativno ukvarja z ekološkimi problemi, sicer bolj ali manj trdo drži roko nad povsem ekonomističnimi vzgibi in seveda tudi kontrolami. In ne nazadnje so postali pravzaprav tiste rešitve, ki danes še imamo, bolj ali manj lokalni, razdrobljeni, bolj ali manj rezultat pravzaprav nekih, če hoče tudi podjetniških odločitev, teh je seveda relativno veliko, ne, se pravi, mi danes še skušamo reči, kaj je ostalo po teh 20-25 letih, sicer graditve ekološke zavesti na ravni globalnih rešitev, mednarodnih, se pravi, rešitev tipa Evropske unije in krati nacionalnih in podjetniško lokalnih ali pa regionalnih rešitev, potem lahko rečemo, da je kvečemu tisto, kar je ostalo v končni štanci in kar daje neke učinke res na podjetniški ravni in na lokalni, mikroravni. Nimamo pravzaprav nekih silno povezanih projektnih pristopov ali mrež, ki bi lahko torej dajale, lahko rekli, neke mezo-makro učinke in da bi se lahko nadejali, da smo blizu neke spremembe razvojne paradigme. Tako da danes lahko pravzaprav nizamo celo vrsto, ne, sicer uspešnih projektov, spravi zagotovo, če začnemo pri najbolj enostavnih zadevah, kot so recimo gradnje, ne, hiš, recimo ekologija in tako naprej, znotraj tega seveda danes so tako standardi kot tudi pristopi, ki jih tukaj v okviru posameznih, recimo graden in tako dalje, rešujemo veliko bolj učinkovito kot v preteklosti. Če pa boste vi seveda skušali iti korak naprej in rekli, kaj pa smo na tem področju, recimo naredili malo bolj sistemsko, malo bolj
z vidika tako upoštevanja mednarodnih standardov, kot tudi recimo sistemskega pristopa, pa se hitro izkaže, da nobene to vrstne koordinacije seveda ne moremo doseči. In takšen primer, recimo projekta, ki v Sloveniji nikakor ne more zaživeti, pa ima velik, ogromen razvojni potencial, je pravzaprav kako doseči recimo ne samo energetsko varčno novo gradnjo, ampak kako pravzaprav obstoječi stanovanjski fond skušati na način razrešiti tako, da bi bil energetsko seveda varčnejši, da bi bil seveda bolj pameten, da bi na nek način lahko na njem začeli graditi pravzaprav energetsko, ekološko, varčno stanovansko bivanje in tudi novo gradnjo. Se pravi, to je nek projekt, ki mora trajati 10-20 let, ki ima vse razvojne potenciale v sebi, ki ima nastavke in tako dalje, ni pravzaprav v tej koordinaciji, v tem mreženju tega ne uspemo. Tega ne uspe mimo grede niti pravzaprav Evropska unija, se pravi, ni projekta na evropski ravni, ki bi podprl ta, recimo, sistematično nek takšen razvojni projekt, ki bi hkrati obudil na nek način podjetništvo, ki bi hkrati obudil lokalna gospodarstva, nekaj je tukaj ogromno storitev, ki je na ne mogoče vezati stvari, in ki bi hkrati lahko dal osnovo, da bomo seveda bivali v pametnih starih ali novih hišah, zato da bomo lahko na nje pravzaprav privezali novo energetsko, recimo, osnovo z drugačnimi alternativnimi viri in tako dalje. Ne, kajti tisto, kar je vezano na vprašanje energetike, ne, je pravzaprav ni vezano na vprašanje alternativnih virov energije, kolikor je vezano na temeljno vprašanje pravzaprav nove pametne rabe, kajti pametna raba energije je pravzaprav osnova za to, da lahko sploh alternativne vire začenjamo uporabljati, ker je tukaj za popolnoma drugačno pravzaprav porabo in tudi način, kako lahko sodobne energetske mreže na nek način vzpostavljamo. No, recimo, to je en primer, ki je pravzaprav so lokalni uspehi, lahko jih po celem svetu nizamo, ki pa hkrati na nek način nimajo niti na ravni držav, niti na ravni, če hočete, nekih širših regionalne skupnosti kot Evropska unija, pravzaprav neke večje, recimo večje sistematične podpore. Znam samo primer, ki se na to veže. Namreč v zadnjem obdobju, posebno zadnjih 3-4 let, ko pravzaprav seveda zlasti finančne inštitucije iščejo nove poslovne priložnosti. Zanimivo, da je največ iniciativ za zelene pristope pravzaprav prihaja, zdaj zanimivo, iz takovane finančne sfere. Ne? EBRD, OECD stavi na to, ne? OECD stavi na recimo spodbujanje zelenih bank. Ne? Se pravi, to bi bile posebne inštitucije, posebne mreže, ki bi se ukvarjale posebej z spodbujanjem zelenih razvojnih investicij. EBRD recimo stavi v okviru svojega portfelja, no, sam videl, da to ni kakva silno resna zadeva, v 5 letih recimo stavi 18 milijard na trenovane zelene recimo obvezniške, recimo zelene obveznice, kakorkoli že, skratka neke posebne oblike recimo kreditnega aranžmaja, pomočjo katerih bi pravzaprav EBRD kot investitor seveda sodeloval v to vrstni projekti. Skratka, finančna industrija si je domislila, ne, celo vrsto novih takvanih zelenih inštrumentov, da bi se seveda vključila v novo zeleno financializacijo, ne, kar je seveda nič drugega kot nekaj, kar je bilo že do zdaj relativno lahko tudi znotraj finančne sfere problematično in smo zaradi tega tudi prišli v to krizo. Se pravi, zgodba, ki jo danes gledamo, kjer se kaže kot morda znanilec novega, je pravzaprav problematičen z tega vidika, da kljub temu, da so to novi inštrumenti, da so to v bistvu neki novi pristopi, je to seveda neko zeleno področje, je to v končni štanci v bistvu igra na star način. Ne? In zopet igra, ki pravzaprav sama po sebi ne prinese kaj dosti. To se pravi, tisto, kar se po mojem mnenju kaže v tem trenutku je, da
tudi tam, kjer bi pravzaprav ta preboj lahko bil, to je na področju rasti, na področju seveda spodbujanja podjetništva, na področju seveda spodbujanja delovnih mest, mi pravzaprav tam nekih zelo resnih premikov nimamo, tam pa, kjer bi pravzaprav lahko samo nakazovali neko smer, to so pa recimo zelene finance, kot bi lahko rekli, tam pa pravzaprav nekako se, kot vidim, gojevajo vedno nove ideje, vedno nove inštitucije, neki novi, če hočete, inštrumenti, neke nove spodbude za to, da bi se na tem področju nekaj začelo. Ampak ravno to področje, ne, trajnostnega razvoja zahteva drugačen pristop in tudi drugačen, ne samo finančni vložek, ampak tudi seveda drugačen angažma, ki zahteva tudi drugačno uporabo, recimo, tako imenovanih zelenih financ. Zdaj, področje, kjer se običajno lahko to pokaže kot potencial, je relativno enostavno in tudi se mi zdi, da tukaj ne bilo treba izumljati neke zelo neko veliko vode, zaradi tega, ker danes je pravzaprav eno izmed temeljnih vprašanj gospodarske rasti, naj si bodi, da gre za vprašanje spodbujanja domačega ali tujega povpraševanja, je kako pravzaprav prej predvsem v okviru takovanih javnih investicij. Se pravi, država na katerikoli ravni, lokalni ali mestni ali recimo konec koncev sektorski, naj bi skušala aktivneje delovati, takovane infrastrukturne investicije, ki pa so seveda lahko in zadevajo najbolj ekološko občutljiva področja. Mi smo se danes pogovarjali o prometu, mi se danes pogovarjamo recimo o vodah, pogovarjamo se o energetiki, recimo, ki je lahko zelena, taka ali drugačna. Pogovarjamo se recimo v Sloveniji jasno recimo o gozdovih, pogovarjamo se, če hočete, o energetsko varčni rabi, o pametnih mestih. Zatka, to so vse stvari, ki jih pravzaprav mi danes lahko zlahka začnemo, ki so tudi definirana kot deficitarna, ki zahtevajo pravzaprav samo nek angažman, ki je povezan z javnim sektorskim delovanjem, z seveda usmerjenim investicijskim delovanjem in ker mi lahko seveda dosežemo natančno to, kar sicer mislimo, da je nekaj povsem novega, se pravi kombinacijo, če hočete, ekoloških področij delovanja, delovanja pravzaprav z vidika zaposlovanja in seveda aktiviranje vseh podjetniških če hočete, inovativnih pristopov za to, da bomo spodbudili gospodarsko rast, zaposlenost in če hočete, tudi seveda zadovoljevanje teh temeljnih trajnostno razvojnih ciljev. Zakaj se tega država na nek način ne loti, je pravzaprav skrivnost razodetja. To je stvar tiste čudne vere, o kateri sem prej govoril, da še vedno nekako skušamo prepričevati same sebe, ne delujemo pa niti slučajno v tej smeri. Ne, se pravi, mi govorimo sicer na vseh mednarodnih globalnih ravneh o trajnostnem razvoju, ko je treba nekaj konkretno začeti, se pa seveda vse ostane. Zaradi tega, ker vsak čuva svoj status quo in ker nihče pravzaprav nima niti volje, niti moči, da bi potegnil pravzaprav prave poteze. Ne? Še enkrat pravim, v Sloveniji recimo trenutno eno izmed najbolj takih, nebovpijočih vprašanj, ker je vse že leta in leta pripravljeno, je recimo energetska obnova stav. Vse imamo, celo vsako leto to funkcionira v nekem zelo omenjenem obsegu, toda to je seveda tako po pristopu, kot po finančnih sredstvih, po načinu, kako to izvajamo, seveda apsolutno premalo ambiciozno, da bi lahko iz tega kumulativno seveda spodbudili nek skok, ki bi dejansko pripeljal do strukturnih sprememb, tako na ekološkem področju, kot seveda na zaposlitvenem in pa gospodarsko-socialnem, kajte eno in drugo seveda se vmes na nek način povezuje. No tako da, če sklenem, tisto, kar se zdi, da je danes pravzaprav temeljni problem, je to, da se mi pravzaprav z ekološkimi vprašanji, ne glede na dramatičnost, v
v kateri pravzaprav tičimo in kjer je vsako leto so nova in nova opozorila, mi pravzaprav nismo pripravljeni in sposobni na resen zasuk, ne na globalni ravni, vedete, tam nekje mogoče 8-9 so bili ljudje še malo, tudi G20 senzibilen za te stvari, potem je zgodba pada, da on sicer imamo pariški sporazum, ne, ampak vedete, vsa stvar je odmatena in to so deklarativne zgodbe. Ko bo treba enkrat vstopiti v razmerja, kateri interesi stojijo v ozadju in kaj bomo seveda pri tem upoštevali, je vprašanje, gledajte, sporazume sklepa kdo? Država. Če gledamo danes 100 največjih entitet sveta, 69 največjih ekonomskih entitet sodobnega sveta so korporacije in 31 je samo še država. Pomeni, v imenu koga pravzaprav se dogovarjamo. Vsi ekološki dogovori so politični dogovori na meddržavni ravni. Večina ekoloških problemov je korporativne ravni in je zunaj tovrstnih dogovorov. Moč obvladovanja držav z vidika mednarodnih globalnih korporacij pa je zelo, zelo omejena. Zdaj seveda edino upanje od danes zjutraj v 6. Da bomo videli, kako se bo v bistvu stvar razpletla. Gospod Trump, mar si kaj obljubil, da bo vrnil te stvari nazaj, da bo skušal globalne stvari razrešiti na drugačen način. Prvo, hoče tokrat glas upora pravzaprav seže celo na korporativne ravni, kljub temu, da bo to počel človek korporacije. V imenu lastne korporacije mogoče, ne vem, politične mogoče. No, kakorkoli že, v bistvu tukaj se zdi, da nekako tega preboja ni, ga nekako v Sloveniji, ki je, gledajte, narojena po svoji velikosti, po svoji obvladljivosti, da bi lahko eksperimentalno izpeljala na tem področju vse, kar bi pravzaprav hotela. Nimamo sposobne administracije v zadnjih 10, 15 letih, ki bi se tega lotili. Govorimo o proračunu, gledajte, zato, da bo lahko minimalno se tukaj karkoli zgodilo, mi moramo v tehničnem smislu priti na programski proračun. Kajti, če nimate programskega ali projektnega proračuna, se takih zgodb sploh ne morete iti. Programski proračun imamo mi pravzaprav v projektu že 6 let. Nismo prišli niti kaj dosti od usklajevalnih sestankov. To se pravi, zelo malo je možnosti, da bi recimo lahko kaj podobnega, pravzaprav dejansko, uresničil pa je tukaj gre za prerazdelitev znotraj proračuna. Zato, da se v bistvu mečken stvari, recimo, da se kdo upa premakniti posamezne dele, nič ni dramatičnega znotraj tega. Pa se tukaj ne zgodi. Do seveda veliko bolj zahtevnih projektov, ko gre za medsektorsko usklajevanje, ko je treba neke stvari začeti preprosto, pravzaprav projektno delati. In v tej državi, gledajte, imamo vsakič, ko gre dež, ne, se strahom vzajemo, kaj bo s poplavnimi, recimo, ukrepi. Vodogospodarsko, recimo, je obramba pred poplavami in tako dalje, je infrastrukturna zgodba, ki bi jo lahko na nek način delali in jo bomo mogli delati naslednjih 10-20 let. In smo zeleni, in smo lokalni, in smo rdeči, in smo oranžni, in smo kakorkoli, kakorkoli pa že hočete, in je to seveda nekaj, kar koristi tej državi, kar koristi okoljskim ciljem in kar koristi seveda ekonomskim, socialnim in jasno naravovarstvenim ciljem. Enostavno ne pridemo naprej. In tako dalje, in tako dalje. Do pametnih mest, do transporta, in tako dalje, in tako dalje. Zadeve so zavožene tako daleč, da je včasih zelo težko pravzaprav sploh reči, ki je začet, ampak še enkrat, ovladljivost Slovenije pa taka, da bi to zlahka na nek način opravil. Če bi le imeli nekaj smisla in hkrati za projektni pristop, in hkrati neko dovolj jasno politično agendo, kaj pravzaprav želimo doseči. Ampak očitno je to tisti politični problem, ki nam pravzaprav onemogoča neke pametne
ekonomske rešitve. No, prej sem omenil to povezovanje sindikatov z nekimi okoljevarstvenimi organizacijami in potem v teh skupnih koalicijah naslavljanje takšnih problemov. Se vam potem, glede na vse probleme, s katerimi se danes soočamo, zdi, da bi to lahko bil nek potencial v slovenskem prostoru, če bi se začele te organizacije, če bi začele te organizacije dejansko sodelovati med sabo, se pravi, bi se sindikati v slovenskem prostoru povezovali z recimo Greenpeace, Monotero, podobnimi organizacijami, ki te probleme naslavljajo in skupaj bi dobili neko večjo pogajalsko moč in mogoče na ta način naslavljali politiko, da ker, kot bi tudi sami govorili, potencijalov je veliko. Veliko je nekih sektorjev, ki bi lahko dosegli tako večje zaposlovanje, kot tudi zmanjšanje emisij in na splošno manjše vplive na okolje. Zdaj, jaz tukaj, seveda, naši sindikati, pogledajte, so na eni strani, se vidite, fantastično razdrobljeni, tudi konc koncu tudi namen politike svoje čase. Po drugi strani se celo težko povezujejo na klasičnem področju, ne, se pravi sociale, plačnih razmeri, to, kar se jim zdi, da je njihovo osnovno poslanstvo. Sindikati pravzaprav v Sloveniji nimajo ali pa ne želijo poseči pravzaprav zunaj relativno tradicionalnega sklopa tako manj, socialnih vprašanj. Trajnostni razvoj je tipičen primer interdisciplinarnega pristopa, ko je treba gledati socialno-ekološka razvojna vprašanja. Ko je treba gledati pravzaprav ali v kolikšni miri mi kot, posebn, kot pomemben politični partner, zdaj pravi, bi lahko rekli sindikati, lahko v bistvu vplivamo na nekatere razvojne vprašanja. Sindikati so bolj ali manj izrazito delujejo v nekem klasičnem razrednem klinču, ne, se pravi, teh, če hočete, delovskih bojev, kar je sicer njihovo pomembno poslanstvo, ampak zdi se, da te agende, ne, zelene agende, seveda nima, je pa tudi seveda res, da tudi nima v zadnji pravzaprav nobene resne politične stranke, ne, ki bi na tej zeleni socialno-ekonomski, socialno-zeleni agendi pravzaprav gradil. Tisto, kar je seveda ostalo od te simpatičnega začetka, Združene levice, kot vidite, klasična zgodba, frakcijski boji, razpad znotraj samega političnega sistema, še predno pravzaprav pridejo do tega, da bi sploh lahko karkoli recimo pametnega nazven artikulirali in tako dalje in tako dalje. Tako da nisem pravzaprav ravno optimist, kar zadeva politični ustroj v Sloveniji, da bi nekdo pravzaprav zelo jasno artikuliral svoj politični interes, ker je to je v bistvu temeljno vprašanje, ali so zdaj to sindikati, ali je to katerakoli druga stranka, ne, ki pravzaprav, ali zdaj, to so ne, recimo v tem hipu nevladne organizacije, ki seveda nekaj jasno smo se razumeli, ne, tudi nevladne organizacije, ne, imajo ravno toliko pravzaprav svojih aktivnosti, ne, koliko jim tudi konc koncev njihov lastni interes in možnost tudi preživetja to dopušča. Ne? Ker ti konec koncev so tudi to organizacije, ne, ki morajo živeti in preživeti zato, da seveda lahko na nek način delujejo. Tako da je tudi to segment, ki se ga v bistvu lepo drži ob strani, ki se ga seveda pripušča, kadarkoli treba kaj povedati, ampak seveda nima jasno nikakršnih realnih vzvodov moči za to, da bi se nekaj pravzaprav primaknilo. Seveda je dobro, da ga imamo, ne? Ampak tudi ta, to področje, ne, pravzaprav ni neke razvojne koalicije, ki bi bila dovolj močna in ki bi lahko naredila pravzaprav nek zelo resen preboj. Jaz celo na univerzi pravzaprav vidim, da smo imeli pred 10 leti precej več pravzaprav možnosti in krati in tudi popraševanje, da tako rečem, med študenti, za zelene teme, kot pa jih imamo pravzaprav danes. Če boste šli na ekonomsko fakulteto, tam ne pri sosedo, tako da izhajam, ne, to pravzaprav zelena agenda ni agenda.
Je finančna agenda, so takšne druge, ampak zagotovo ne zelene. To preprosto ni tema, ki bi recimo mlade v menedžmentu zanimale za to, da bi prvo iz tega nekaj naredili. Pa smo konec koncev morda v neki populaciji, na neki inštituciji, ker bi to samo po sebi pravzaprav moralo obstajati. Tako da, ko iščemo, kje je ta kritična masa teh političnih interesov, ki bi lahko tvorili politično koalicijo za to vrstni preboj, pravzaprav vidimo, da jo težko najdemo. Celo tam, ker so morda najbolj organizirani, to so zagotovo sindikati in to so zagotovo politične stranke. Nevladne organizacije, intelektualci in tako dalje, to so v bistvu sicer lahko živahne, zelo provokativne sile in moči, ampak glejte, celo nevladne organizacije, ki imajo mednarodne mreže in ki imajo mednarodne podpore, pravzaprav težko prodrejo in težko predvsem nagovarjajo ljudi. Zatega, ker je konec koncev to povezano s celo vrsto drugih političnih, ekonomskih, poslovnih blokad, predvsem trenutno očitno status quo najbolj ustreza večini interesnih skupin. Ne glede na to, kakšna je drama, ki jo lahko vsak dan vidite v ozadju seveda ekoloških sprememb. In zato ni pravzaprav volje po teh spremembah in zato seveda drsimo tja, kamo pravzaprav drsimo. Slovenija več kot očitno sooča z neko politično krizo, ki ni nekega skupnega interesa, lahko odpirati ali realizirati take projekte, ki bi to lahko dosegali. Kaj pa recimo kakšni pozitivni primeri iz tujine, lahko tudi zgolj partikularni. Je v tujini kakšen primer, si spomnite kakega primera, kjer bi to, kjer pa je bilo to naslovljeno? Gledajte, teh primerov je, se pravim, teh primerov je zelo veliko. Te primeri so lahko lokalni, recimo ZDA, recimo neki, so celo noč gledali, se te zadeve, no, se tam imate jasno, njihovo stališče recimo v preteklosti glede podpisov, mednarodnih sporazumov in tako dalje, to je ena zgodba, ampak druga zgodba je seveda, kaj se dogaja pravzaprav na njihovih lokalnih ravneh, kaj se dogaja v mestih in tako dalje. V ZDA imate pisano paleto najrazličnejših, zelo uspešnih lokalnih projektov, ki pravzaprav uspejo naj si bodi, se pravi, na vseh klasičnih področjih, ali je to recimo prometna infrastruktura, lahko so to recimo parkovne površine in tako dalje. Sedaj je seveda tega cel kup recimo, ampak tisto, kar bi morda spet z razloga zornega kota pogledal. Poglejte, danes en izmed glavnih problemov, skoraj se mi mogoče skoraj malo ukvarjamo. Kaj je pravzaprav temelj analize? Je to temelj analize, ki mi pravzaprav iščemo ta preboj, ali je to mesto, ali je to regija, ali je to država, ali je to podjetniški sklop in tako dalje. Mesto je tisto, ki se zdi, da je pravzaprav tukaj morda še najlažje obvladljivo zaradi načina upravljanja, načina vodenja, spravo mestni menedžment, tudi mestne strukture, tudi načini financiranja so pravzaprav tudi zaradi koncentracije prebivalstva tisto, kar bi najlažje dal kot nek pozitiven primer. Zdaj, različnih mest, ki so seveda zopet na posameznih lokalnih ravneh recimo nekaj vzpostavili. Zdaj, Ljubljana, kot vidite, ima neko tudi zdajšno agendo recimo zelenega mesta in tako dalje, ampak v glavnem se mi zdi, da je tisto, na kar bi morda še najbolj človek lahko stavil. Da bi morala biti enota analize, delovanja in preboja na mestnih ravneh. Zdaj tega, ker pravzaprav mesta imajo tisto kritično maso koncentracije tako problemov kot tudi možnih rešitev prebivalstva in krati pravzaprav drugačnega načina upravljanja, da mi vemo, mesta so v bistvu vse tudi konceptualizacija menedžmenta in upravljanja, ki ga mi danes pripisujemo podjetjem, je v osnovi pravzaprav
bila postavljena v 20-ih letih in teorija menedžmenta, izhaja iz menedžmenta mest, ne podjetij. Se pravi, menedžment se ni rodil, koncept menedžmenta, teorija menedžmenta ni rojena na podjetniški, se pravi na korporativni ravni, te reče, gre na mestni ravni. Najprej imamo mestne menedžerje in potem šele imamo korporativne menedžerje. To da, recimo, tudi z tega zornega kota lahko nekaj vidimo. Ne? Meni se zdi, da bi tukaj pravzaprav veljalo morda najti tist poligon, na kar bi stavili. Mi mogoče preveč stavimo na eni strani na to, kaj bomo delali z državo in se potem politično seveda upravljanje držav, tudi če je taka kot je naša, ne, ki je dvomilijonska, pa ki je vidite, v bistvu na malo večji kurnik, ne, ampak je kurnik. To je vse ne, ena kupnoška noter pa je 10. Mesto pa ima pravzaprav potencijal. Ne. Zdaj, seveda, kakorkoli, ne, so tudi tukaj najrazličnejše omejitve, ampak v bistvu, če vemo tudi, koliko bo prebivalstva v prihodnosti, danes je približno 60-70% prebivalstva, pravzaprav so že skoncentrirani v mestih. Mesta so, če bi ona te velika, ne, mega mesta, so pravzaprav prebivalci med 10, 20, 30 milijoni. Ne, spravi, to so v bistvu tako, tako države v državi. Ne. Za naše razmere so to kakorkoli področje, ker mi pravzaprav te preboje morda najlažje uresničili. In tudi z tega vidika mogoče politično, ne, koncentracija na mestne preboje, po mojem mnenju, je ena izmed recimo tistih stvari, na katere bi postavili. Zdaj, primerov, v bistvu, kaj se je, če sam spet mesta pogledamo, imate pa seveda spet lahko celo vrsto. Zdaj, imamo tudi nekaj takšnih pozitivnih in negativnih verjenjav. Nam se istočasno so se zgodile Stožice, to je tak negativni primer, pa se nam istočasno zgodil ena obnova recimo nekega ožjega dela recimo ljubljanskega centra, ki pa je pozitivni primer. In vidimo, kje pravzaprav lahko nihamo med eno in drugo alternativo. Tako seveda ne govorimo jasno o mogoče težavah, ki pestijo seveda tudi Ljubljano, kadar je treba malo bolj sistemsko pristopiti. Kajti tam, kjer pride do sistema, potrebuje in mesto, pravzaprav sposobnost, da generira sistem in včasih seveda potrebuje tudi mestni sistem podporne mehanizme države, ne? Ker je pa tudi seveda, pogosto seveda ni in to v tem smo pravzaprav tudi že videli, ne? Kot primer. Tako da, zdaj, kot rečeno, ne, iskanje tovrstnih primerov, ne, je cela kupica, spravo, jaz sem zadnjič recimo bil v Londonu, ne, po 4 letih recimo od olimpijade, ne, so zdaj tam seveda tisto področje, ne, ki je bilo, jaz se ga spomnim recimo še iz prejšnjih časov, ne, to je bilo eno najbolj degradiranih področij, se pravi z recimo tem, pustimo zdaj olimpijado, ki jim je dala seveda na nek način en možen push, so v bistvu takrat pravzaprav obnovili dobršen del submestnega področja. In zdaj po 4-5 letih bo naslednje leto pravzaprav še legodno in do kraja zgrajeno, zato da bo lahko sistematično dalo neko kvaliteto recimo meščanom. Se pravi, tudi tukaj pri njih je to trajalo v Veliki Britaniji, smo v Londonu smo konec koncev v neki državi, ki ima tradicionalno zelo dobre upravljavske vzvode, pa je to trajalo približno 7 let, ne, da od pozabrav, po 8 od tistih pozabrav, fizičnih začetkov pa do končne recimo rešitve nekega recimo problema enega dela recimo mesta, ki pa je zgledno, da smo se razumeli urejeno tako z vidika socialnih, kot ekonomskih, če hočete, in kadi tudi ekoloških kriterijev, recimo. Kot primer, takih stvari imate se pravno celo. Tako čisto splošno, vse bomo prvi počeli spravo. Čisto splošno vprašanje, pa da malo aktualiziramo tudi to diskusijo, in prej ste tudi sami govorili o Trumpu, pa to vprašanje za vas. Glede na globalno vlogo, ki jo ima predsednik Amerike kot
mednarodni igralec, kako vidite njegovo izvolitev v smislu reševanja in naslavljanja nekih okoljskih problemov? Je to korak nazaj, korak naprej? Mislim, da je njegova pozicija glede podnebnih sprememb precej jasna. Mislim, da z tega vidika ne kaže nič dobrega. Bomo povedali, kaj bo dejansko zdaj od tega, kar je obljubil, govoril, kakšno stališče je zagovarjal, koliko jih bo tudi implementiral, pa koliko bo je to sploh dopustil znotraj same države. Ne? Ja, vse je kar. Ja, gledajte, mi moramo, konc koncev se je nam že tudi imajo se taki trumpovski koncepti. Kaj pa imamo mi v zadnjih 3-4 letih na našem volivnem političnem področju? Iskanje pravzaprav alternative. Ali mi smo danes, imamo za predsednika, da sicer bom ne zbedal tako trumpovsko, mlajši pa tako naprej, pa celo univerzitetni profesor. Ampak, da ni bilo to politični fenomen, stranka, ki jo ni bilo, stranka, ki ni imela nič, ki tudi ni znala nič povedati. Imela nekega šefa, ki je tudi bil kot Feniks, ne? In to je v zgodovini seveda nove Slovenije, nove države, pravzaprav epohalno število glasov. Se pravi, v bistvu politično telo ZDA v Evropi stavi pravzaprav na neko alternativo, išče nekaj novega in tisti, ki uspejo pravzaprav prepričati politično volilno telo, da so drugačni, da gredo proti toku, ta na nek način ima zmagovito formulo. In Trump je pravzaprav predstavnik tega vala. Zdaj, problem, ki nastaja, ne, in to je zdaj ta problem, s katerim se mi tudi lahko zdaj tukaj soočamo, je to, kaj je pravzaprav vzvod za ta upor. A je zdaj vzvod za ta upor, ko bomo videli na volitvah 2017 v Evropi, ne, ko bo pravzaprav v ospredju mnogo bolj schizofrena situacija, notranji političnih razmeri, migracij in tako dalje, kakšna bo reakcija. Spomnimo se 30-ta leta v Nemčiji. Hitler je upornik proti establishmentu. In tudi tukaj, pravzaprav, Trump je bil upornik proti establishmentu lastne stranke, potem proti establishmentu v bistvu, hočete, celotnega političnega razreda. In konec koncev tudi vseh, če hočete, tudi mednarodnih okvirov. Zdaj, ali je to morda slabo ali pa dobro, z tega vidika on zdaj, kakorkoli protislovno, je to v svojo vlogo nekega upora in krati legitimnosti, ki se je tako drugače znotraj nezadovoljnega, zlasti srednjega sloja, ne, katerikoli baru, kristaliziral v tej končni, navidezno prezentivi odločitvi. Zakaj se to govorim, pa zdaj, da ne bomo šli predali še neke politološke analize, tisto, kar se meni zdi tukaj zanimivo, ne, je to, da pravzaprav, če bo ostal in bo simboliziral, da želi drugačne rešitve za ZDA in za mednarodno politično-ekonomsko ureditev od obstoječih, potem to ni nujno pravzaprav slabo. Kajti obstoječe razmere so nevzdržne. Zdaj, če jih sicer zelo nevzdržen človek pravzaprav zahteva, je to lahko sicer malce protislovno, ampak v resnici je lahko nekaj normalnega, lahko celo vodi v neko drugačno normalizacijo. Nekaj povsem drugega je, da seveda ta gospod ne deluje v praznem prostoru, ampak je, deluje v neki zelo trdno zasidrani administraciji takšnega drugačnega kova, se pravi, zunanja politika ZDA je neodvisna od tega, kdo pravzaprav tam sedi. Kajti tu je mnogo, mnogo temeljitejših in temeljnih strateških vprašanj, ki je v ozadju. Vi lahko samo malce
nekaj odtenkov naredite. Vidite, koliko je lahko Obama pravzaprav spremenil. Niti Guantanama pravzaprav mu ni uspelo zapreti, pa se zdi, kot da je bila zgodba, ki je sama po sebi pravzaprav samo stvar na nek način neke odločitve, nekega dekreta. In tako dalje, in tako dalje. Tako da jaz na tem ekološkem področju, tukaj se najbrž nič dramatičnega ne bo spremenilo, ZDA so v bistvu formalno pristopile, ZDA na nek način v ozadju na lokalnih ravneh tako ali tako ravnajo ponekod zelo zgledno, ponekod pa seveda zelo nezgledno. Ne? Tako da je tisto, kar je morda glavna poanta tega problema ekologije, o katerem se mi danes pogovarjamo, je to, da so seveda ekološki problem je globalen, rešitve so pa danes izrazito partikularne in lokalne. So, in to je dobro, da so, njihovo mreženje je relativno šibko in z tega in seveda daleč od tega, da bi šlo za neko spremembo nekih sistemskih pristopov ali pa da ne govorim še o spremembi paradigme. Ne. Trump zagotovo ni človek, ki bi to paradigmo na nek način pač postavljal na drugače osnove. Opozarjam pa na to, da je lahko še tako paradoksalno, da kljub temu, da je to človek, ki absolutno ni govoril v korist trajnostnega razvoja, lahko za trajnostni razvoj naredi več kot gospa Clintonova, ki bi bila pa seveda jasno imela polna usta, ker bi tudi konc koncev v ozadju ne, demokratov povsem druga agenda, ne, ampak ki bi lahko seveda delovala kljub temu, da bi formalno bila zelo za, dejansko v zastopanju drugih interesov lahko proti. Trump paradoksalno je lahko seveda v svojih besedah na povsem drugačni platformi, ampak z lomljenjem obstoječih institucij in nemogočega sistema, ki je seveda sistem, ki pravzaprav je v osnovi lažen, ki je v osnovi lažniv, ki je v osnovi perverzen, lahko morda kaj stori na zelo nenavaden način, tako da ga pomaga razrušiti. Ne? To je pač paradoks propadlega Rima. Masi kaj se bo še zgodilo. Če preda, če iz publike postavite našim panelistom vprašanja, bi okolj poslal ta list, če koga mogoče beseda je vaša. Moram vprašanje tudi oziroma, mogoče kar. Ne zanima me, mogoče korak nazaj, tem dajatom in davkom, da več nasploh je pomisle glede teh politik in njihovega uveljavljanja na nacionalni ravni, da bo prišlo do tako imenovanega offshoringa emisij. Zdaj, mislim, kaj to sploh je, da mogoče razložim, če kdo ne razume, pa v katerih primerih se mi to zdi precej relevantno. In predvsem me pa zanima, na kak način bi vi zagotovili, ki predlagate te ukrepe, da do tega ne bi prišlo. Torej, offshoring se v bistvu zgodi takrat, ko na nekem omejenem teritorijalnem območju sprejmeš bolj radikalno okoljsko zakonodajo od okoljnih držav, zaradi katerega potem lahko pride, v primeru, če gre za znatno više okoljske dajatve od okoliških držav do bega kapitala v druge države. To se je zgodilo recimo po sprejetju Kjotskega protokola, pa ne zgolj zaradi tega z določenimi industrijskimi panogami, ki so se potem gradualno preselili na Kitajsko in tudi ostale azijske države, s čimer je v bistvu na nominalni ravni Evropska unija bistveno zmanjšala emisije in tudi dosegla cilj 20% predčasno, ne do leta 2020, ampak v bistvu že do 2013 se mi zdi. Ampak v resnici seveda ni prišlo do tega neto znižanja ogljikovih emisij, ampak je prišlo do bruto znižanja na račun tega, da smo delež proizvodnje v bistvu outsourcali v neke druge države in potem te produkte uvozili. Seveda so pa te emisije potem bile zabeležene v teh drugih državah proizvodnje. Ne? To je zato zelo splošen opis, kaj se zgodi. Zakaj se mi pa to zdi relevantno za slovensko situacijo? Zato, ker recimo
imaš dva sektorja, ki sta zelo vremenilna, kar se tiče emisij, ne? To je transport, potem je pa tu kmetijstvo. In če recimo dvigneš, umakneš te subvencije transportu, predvsem avtoprevoznikom, se lahko zgodi, da bodo oni zaradi nekonkurenčnosti, ne, ker itak že zdaj obstaja precejšna konkurenčnost med avtotransportniki iz različnih evropskih držav, predvsem iz Balkana, zaradi česar imajo ti avtoprevozniki tudi zelo nizke plače pri nas. Ne. Torej, če jim naprej znižuješ subvencije, postavljajo manj konkurenčni, kar pomeni, da recimo lahko ta panoga se bistveno zmanjša in obseg Slovenije, ampak še vedno pa obstaja potreba po prevozu različnih blaga. Ne. In potem, kar se zgodi, in to se tudi dogaja zaradi drugih ekonomskih razlogov, je, da pač enostavno podjetja iz drugih držav prevzamejo to vlogo prevoznika, skratka ne, iz Mačarske, Hrvaške in podobno, in tam recimo natankajo bencin in podobno. Skratka, emisije, ki jih ravno tako emitirajo v Sloveniji, enostavno ne prije do neto zmanjšanja emisij, obenem pa tudi ne poberemo večjih dajatev, zato ker enostavno ta sektor izvozimo ven iz države na neko drugo državo. Ne. Potem pri kmetijstvu se pa lahko pojavi tudi podobna stvar, spet zaradi nižanja konkurenčnosti, če dvigneš neto njihove dajatve skozi različne okoljske dajate, višanje trošarin in podobno, da spet zaradi niže konkurenčnosti kmetijstva, ki je itak problematično, mislim, zato sploh obstajajo subvencije kmetijstva na evropski ravni, potem spet začnejo propadati kmetije, še vedno obstaja potreba po hrani v Sloveniji, torej še vedno bo obstajale različne kmetijske prakse, ki bodo tudi vezane na emisije in emisije se bodo torej še nadaljevanje, ampak pač enostavno v drugih državah, kjer te okoljske dajatve niso toliko visoke, kot v neki relativno vajeni državi. In zato je glavni argument okoljskih ekonomistov, ko govorijo o carbon taxu in ostalih dajatvah, da je to potrebno narediti na evropski ravni. Zdaj vas zelo res zanima, na kak način bi vi to naredili v Sloveniji, ali bi šlo za zelo manjše povišanje davkov, ki torej ne bi tako strukturno zaznamovala različnih sektorjev, ali kar bi posledično tudi verjetno manj zmanjšalo emisije, ali bi se dalo to narediti na bolj radikalni način, pa obenem tudi ohraniti delovna mesta in danes ko privesti do neto zmanjšanja emisij. Ne, mogoče je bilo kompleksno, dolgo vprašanje, ampak se mi zdi, da potrebno dati nek kontekst. To, mislim, lahko v poročilu, na primer, se ena zadeva je absolutno, da bi, kar se tiče recimo povračila trošarin na dizelsko gorivo, ta zadeva bi se morala urediti na ravni Evropske unije. Sistem teh povračil je tako nepregledan, da še države same, mislim, Evropska unija kot taka težko vodi neko evidenco, kakšna je dejansko potem cena dizla za prevoznika, če čisto enostavljeno povem. Najbolj učinkovito bi bilo, da se to na ravni EU uredi in da tega naftnega turizma potem preprosto ne bi bilo. Dokler ne pridemo do tega, je vedno ravno ta tveganje, da se država skicuje, potem bodo pa pri sosedih tankali. Tako da, ja, na ravni EU je zagotovo najbolj učinkovita ta rešitev. Ne. Drug pristop je pa, da se tako ali tako se te subvencije ne bi ukinile čez noč, ampak bi šlo za neko postopno znižanje, kjer bi s tem v nekem daljšem časovnem obdobju tudi ponudil neko priložnost, da se prestrukturirajo, poiščejo neko učinkovite tehnologije ali pristope ali kakorkoli. Mislim, v sektorju transporta vseeno obstaja samo kamion za prevoz blaga. Tudi to je pa ena izmed teh rešitev. Pri kmetijstvu pa ja, spet je, mislim, je pa tukaj predvsem skupna kmetijska politika in pa subvencije, ki se jih tam podeljuje. Recimo naravovarstveniki so imeli eno relativno uspešno kampanjo, kjer so potem na ravni EU uspeli doseči, da so se določene subvencije vendarle malo prilagodile v tej smeri, da so šle bolj v podporo teh KOPOP, se pravi kmetijsko-okoljskih podnebnih plačil, kjer je prišlo do nekih manjših premikov potem. Ampak spet, če je to usklajeno na ravni EU, je veliko boljše. Zdaj, če pa govorimo o Kitajski, je pa tukaj nek davek na ogljikov uvozu na evropski trg, lahko nek učinkovit mehanizem. Ja, ta problem je seveda klasičen. Ima pa v sebi
nekaj znak. Ne. Zdaj, prva stvar, na katero sem zelo pozoril, je to, da to, kar se je zgodilo v Evropi, ne, v tem času je dvojni učinek. En je ta učinek globalizacije, se pravi seljenja in selitve. Drugi učinek v zadnjih nekaj letih je pa seveda učinek preprosto ekonomske krize. Ne. Se pravi, mi smo še vedno v industrijskem delu pravzaprav pod ravno, se pravi, po skoraj 7-8 letih, na, če primerjamo to z primerljivo ravnjo leta 2008, ki pomeni ta lok industrijske proizvodnje za Evropsko unijo pravzaprav še ni na domestu na nek način ta kriz v Evropi. In to je tudi razlog, zakaj imamo mi danes na videzno več, recimo na energetskem trgu, ne energije, kako hočete. Emisije so seveda sorazmerno znižale, ne glede na to, da ni prišlo do nekih radikalnejših tehnoloških sprememb iz preprostega razloga, ker je preprosto šlo za fizični upad proizvodnje. Hkrati pa ste imeli še ta zunanji del. No, to je en del problema, ki je sicer sam dodatek temu, da je kriza pravzaprav paradoksalno sama nekaj prinesla k razčiščevanju pravzaprav ekoloških vprašanj. Kriza tudi zagotovo pomeni vedno neko samo očiščevanje, tudi izhod iz te krize je povezan z digitalizacijo, kot temu pravimo danes. Ne? Tako kot smo v 20 letih govorili o informatizaciji poslovanja, proizvodnje in tako dalje, in je slavni ekonomist Solov, ki je seveda oče, da tako reče, merjenja, sicer tega spodnega merjenja gospodarskih modelov in gospodarskih rasti. Rekel sem, so to videli pravzaprav nove tehnologije, računalnike in tako naprej, samo ne v statistiki pravzaprav gospodarske rasti in GDP-a. Ne. Tako je tudi danes. Ne. Se pravi, mi smo danes v veliki meri se tako drugače digitalizirali, ampak tega pravzaprav še ne vidimo. Ko bomo mi pravzaprav iz te krize nekako išli tam, če bo vsa sreča mila, nekje v, mi smo za nekje na polovici te krize, smo se razumeli, celotnega cikla, to je 20-letni cikl, da se iz tega lahko rešite. Tam nekje v sredi 20-ih let bi ne bila tehnološka sprememba tako velika, predvsem skozi malo digitalizacijo proizvodnih, poslovnih procesov, potrošnje in tako dalje, da bi ne bil ta tako manj ekonomski in ekološki učinek v končni šansi pozitiven. Zdaj, vprašanje, ne, ki ste ga pa tukaj zdaj, ki pa po drugi strani je pomembno, ne, je pa seveda to, kaj je pravzaprav zdaj narediti. Ne, ker dokaj smo mi zelo načelni, je stvar zelo enostavna. Ne. Ko pridete seveda do zelo konkretnih izračunov, seveda stvari niso enostavne in zlasti. Kada pridemo do vprašanja, kako široko pravzaprav to zadevo zastaviti. Zdaj seveda vi lahko rečete, ok, to je seveda ne problem posamezne lokalitete, ne regije, ne, ampak je to vprašanje države, je to vprašanje pravzaprav širše nedržavnih odnosov, lahko je to stvar regije, kot je recimo Evropa in konc koncev lahko Evropa reče, mi ne moramo nič narediti v zlika mednarodne konkurenčnosti, če ne bo to svetovni dogovor na tem področju. Ne. Nič od tega politično seveda ne uresničljivo. Mi smo danes, ko svet v Evropski uniji, na politično pravzaprav tako nizki točki, da skoraj da ni noben dogovor ni več mogoč. Evropska unija je pravzaprav danes mnogo bližje svojemu razpadu, kot pa pravzaprav svojemu preživetju. Ne? Politični dogovor tega tipa ne? Preprosto ni mogoč. Kaj pa je mogoče in kaj pravzaprav tudi na nek način znotraj tega pravzaprav edino, na kar lahko računamo in kar je, tudi če bi bilo politično bolj optimistično mogoče kaj izjaviti v Evropski uniji, tudi ekonomsko uresničljivo. To je preprosto realokacija obstoječih dajatov. Ne? Pa je ne toliko, kako bomo mi v bistvu zadeve spremenili, kajti tukaj so stvari izjemno občutljive. Na konkretni ravni so vraki v podrobnosti. Vraki v tem,
kako se konkurenčen položaj uporabnika, proizvajalca in tako naprej na določeni lokaliteti, na določenem gospodarskem segmentu v bistvu lahko spreminja in kaj pravzaprav to za sabo potegne. Ampak mi lahko v končni inštanci vendar znotraj tega, in to je glavna poanta, v prvi fazi se ničesar pravzaprav bistvenega ne spremeni, mi skušamo realocirati, mi skušamo stvari bolj pomakniti morda k tistim zelenim konceptom. Recimo, tako je bilo pri kmetijskih subvencijah. Ne gre za to, da bi mi lahko subvencije ukinili. Ker če bomo ukinili, smo tam, na kar ste seveda po svojo opozorili. Ampak gre za to, da pa lahko subvencijo premaknemo iz malo bolj neumne k malo bolj pametne. Če te danes pogledali, v čem govorijo predstavniki, ki govorijo o digitalizaciji, ne, oni ločijo neumne produkte, pa neumne potrošnike, ne, pa pametne potrošnike, pa pametne produkte. Ne. Se pravi, ta digitalno analogno, ne, v tej zelo preprosti zgodbi, digitalno je pametno, analogno je neumno. Ne. In potem ta premik, pa se še nič ni spremeni pravzaprav. Ne. Pridemo do malo drugačnega načina potrošnje, ne spremenimo pravzaprav še potrošnega obrazca, samo drugače trošimo in drugače proizvajamo in drugače distribuiramo in tako dalje. In tudi tukaj pravzaprav pri tovrstnih fiskalnih zgodbah gre za podobno stvar. Se pravi, gre za premik v okviru obstoječega, ne, ne spreminjamo pozicije, spreminjamo pa kvaliteto teh sprememb. In to je recimo ena izmed recimo možnosti na posameznih področjih. Se pravi, smo pri prometu, imate dajatve, ampak zdaj, vi lahko imate recimo dajatve, kjer boste začeli subvencionirati recimo učinkovitost, ne, pa smo zdaj pri slavnih dizel, ne, recimo, pa date standarde tam noter in prijete do tega, da boste seveda normalno subvencionirali kakovostnejše recimo tovornjake, ne, pa še imamo vedno tovorni promet. Potem pa tam počas greste in začnete subvencionirati zasebno javno, recimo, cestno železniško in tako dalje. In potem postopoma strukturno premikate stvari bližje pravzaprav nekim ekološkim ciljem in pri tem pazimo, da imamo dovolj časa in dovolj jasno usmeritev, da se seveda ekonomski subjekti, naj si bodi na strani produkcije ali potrošnje, naj si bodi domači ali tudi, lahko temu na nek način pametno prilagodijo. To je poanta tovrstne zgodbe, kar zadeva pa seveda globalni kontekst, pa ne upati, da bo seveda prišlo do tega, da bi imeli svetovno vlado, da bi imeli svetovno regulacijo, kajti nič od tega v tem hipu pravzaprav politično ni mogoče. Če bomo ohranili stanje, da ne bomo pravzaprav imeli svetovne vojne, bomo pravzaprav lahko kar srečni. Trenutno smo bližje tovrstnim zapletom. Zapozarjam, da ta politično-ekonomski cikl, je krati tudi vojni cikl, ki se pojavlja na teh 70-80 let. Jaz sem bil frapiran recimo, na nekem zagovoru dizertacije, 83. leta, recimo, v Kaliforniji, kolega Goldstein, je na krasni dizertaciji o dolgih ciklih, ki je šla na vojaške cikli, in takrat je bilo ene zbog vprašanj publike, kako danes, recimo, kaj se ga naga, jasno, v tisti analizini odgovoril, kdaj pričakuje žit, se veste, po imenu, ne? Kdaj pričakuje svetovno vojno, na njegova ocena, takrat, ki se je zdela takrat, izjemno presenetljiva, danes pa ni več tako presenetljiva, so bila sredi 20-ih let 21. stoletja po, seveda, mehaniki zadnjih 450 let. Ta mehanika seveda ni nujno, da seveda drži, ne? Ampak kot vidite, smo danes pravzaprav po glede način nezaostrovane, glede na krizo, ki je tudi prišla te velika, ne, iz tega velikega cikla, politični zapleti, ki sledijo in ki se stopnjujejo in seveda vse, kar na nek način poraja pravzaprav celo vrsto problematičnih vojaških
rešitev in hkrati tudi napetosti, vse to pravzaprav vodi na nek način trenutno. Zdaj seveda jasno obratno, to, kar se zdaj pogovarjamo, trajnostni razvoj, ekologija, sociala, ekonomija, vse to je v bistvu povezano s tisto famozno rešitvijo od 2. svetovne vojne v 22. polovici 20. stoletja, ki je bila povezana seveda s tem, da je gospodarska rast, ki je sicer socialno, mora biti socialno zdržna, v okviru socialne države, da to rečem, ne, tisto, kar zagotavlja socialne pravice in politični in vojaški mir. To je v bistvu ta formula, ki je druga polovica 20. stoletja, po 30-letni vojni, pa ste, ne, ta vojna je primerljiva spet z 450-letnim ciklom, je v bistvu to veliko spoznanje. To je 30-letna vojna, prva in druga svetovna vojna je 30 let, ne, ki je seveda dala neke rešitve v globalnem smislu, ki je dala tudi nekaj formul rešitve. Mi smo jih po 60-70 letih malo pozabili, malo smo v bistvu zanemarili, hkrati smo v bistvu postali zelo površni pri njihovi obravnavi, ampak to je v bistvu problem. V enem izmed takih je tudi ta zgodba. Ali smo sposobni danes v tem trenutku na globalnem ekološkem področju generirati pravzaprav neke skupne rešitve? Ne. Seveda ne. Smo sposobni pravzaprav priti do neke skupne platforme, zdaj smo kot tudi v Maroku imeli takšno srečanje, ker za lokalni turizem je pravzaprav zelo dobro. Kaj več od tega pa pravzaprav ne. Nadaljujem vprašanje na to zadevo stran. Kaj se meni poraja v glavi je, če bi mi to želel rešiti in sploh tukaj se zaplete situacija. Recimo, rekli ste, da se bo v 20 letih izboljšala gospodarska situacija, da ne bi bilo krize konca, pravi. Možnost, da je krize konca, ja. Ja, to je možnost, se pravi, malo paradoksalno zelo napovedijo, da bi bilo v 25 v sredine tistih let svetovna vojna, razen če bi nekje res prišlo do nekih socialnih. No in tukaj se potem isto vse nekako v ta napredek digitalizacija, se pravi, da bi nekako ta artificial intelligence ne proizvajala, ampak samo prevzemala dela, se pravi, da bo tudi izobražen folk na ulici, ljudje na ulici in tako naprej. In se mi zdi, da je fundamentalno vprašanje tukaj neka sprememba ideologije na globalnem spektru in sicer zakaj ne. Se pravi, ok, mi bomo lahko rešili z nekimi strukturnimi spremembami, pa bomo šli na konc v neko zeleno ekonomijo, ampak to je še vse ta ekonomija potrošnjstva, se pravi, oni bojo vse razmišljali, meni se zdi, razen, če lahko verjamemo milijarderjem, kakor so Elon Musk in tako naprej, da delajo to vse zaradi dobrega in se pravi človeku. Da bi lahko to resno spremenili, se pravi, vse bo neko potrošnjstvo. Mi bomo imeli, če bojo projekcije, to pravi, do leta 2050 5 milijard ljudi samo v srednjem pasu Afrike. Ne? In se pravi, kako bojo te sploh, kar se tiče dela in tako naprej, resursov itd. Se pravi, da je fundamentalno vprašanje porazdelitev bogatstva, oziroma, da bi mogli spremeniti ideologijo potrošništva. Kaj vi menite nekak okolice tega? Vete, seveda da. Ne? Jaz sem prej pač rekel, da 20-ta leta nam v bistvu nas vedno bolj dramatično postavljajo pred tako alternativo. Ne? Seveda, alternativa je izhod, ne, v drugačno družbo. Zagotovo takšne krize, tako globalne, tako strukturne, ne morete rešiti na način, da boste ponovili obrazec. Kajti tudi mi tiste krize pravzaprav v 17. stoletju, ne, ki je bila tudi taka epohalna, pa potem prišli do institucionalnih rešitev na strani držav, ekonomskih sistemov, podjetništva in tako dalje. Ne. Pa seveda krize, če smo zdaj spet še vedno v dolgih ciklih
70-80 let, recimo, ko gremo 19. 20. stoletje, pa zdaj to 21. stoletje, teh kriz vi ne morete rešiti brez pravzaprav globokih strukturnih sprememb. Konec koncev je tudi namen krize, to se razumije, pravzaprav razčiščevanje. Ne? Kriza je groba stvar. Tudi tukaj je prizadetih zelo veliko ljudi. Kot vidite, zdaj smo postali mnogo bolj senzibilni na neenakosti. Kot vidite, stopnjujejo se problemi z migracijami, kajti to so stvari, ki so bile preprosto in so napovedljive. Če kaj danes velja, ne, pete, je to, da seveda demografski trend in demografska tranzicija govori samo po sebi. In mi si lahko zmišljujemo, kar si hočemo, ampak tukaj si pa res pravzaprav ne moramo skoraj da nič zmišljevati, ker smo že danes determinirali za naslednjih 20, 30, 40 let. In mi vemo, da vsakih 20 let pridobimo novo milijardo in da je ta milijarda glede na vire oziroma delitve in na ekonomsko moč napačno locirana. Se pravi, da je tam, kjer pravzaprav teh virov ni in da je tam, kjer ti viri so, imamo demografski upad, in da imamo zdaj seveda, kot vidite, barijere, ne, ki smo se, kaj se vem, ne, še pred 60-70 leti, ne, smo govorili o tem, da je to seveda popolnoma nemogoče, pred 50 leti se nam je zelo nemogoče, ne, ampak danes pravzaprav mi mirno roko gradimo žice, ne, in tako dalje, in se nam zdi, da je to pravzaprav nekaj normalno. Da, seveda, spremeniti je to potrebno. Zdaj, spremenila se bo ta zgodba pravzaprav na eni strani, če bo sreča, ne, v tem smislu moramo imeti srečo in moramo imeti tudi, jasno, neko pozitivno intenco za to, da ne bo prišlo do nekih tovrstnih prebojev. Pa kot vidite, ne, tak preboj je v... Vsi so danes presenečeni. Ne, to se je v Ameriki že zgodilo. Ne, in pojutrišnjem imamo to zgodbo v precej bolj skizofreni politični situaciji v Evropi. Imamo drugo leto, pazite, volitve. V Nemčiji, v Franciji. In jih imamo, boste videli, v zelo, zelo kompliciranem ozračju. Z nekim gumbom, ki ga trenutno danes drži skoraj da v rokah Erdogan. Ne? Ravno kar sem pogledal eno izmed slik na YouTube, ne? Slika ameriških volitev z turškim pogledom. Ne? Pa piše tam, ne? Par državic Hillary, par državic Trump, ne, drugače pa Erdogan. On je zmagovalec ameriških politov. Ne. Recimo, to so turški pogledi, ne, v jasno Amerikova. Hočem gledati, to je politična realnost, ki je lahko zelo nevarna in mi se trenutno bolj gibljamo pravzaprav v smeri tovrstnega zaostrovanja, ali bo seveda zmagala ta, če hočete, tudi sporna ekonomska logika, ne, ki v bistvu sabo nosi jasno, v mirnodobskem času nas tudi mene kot ekonomista nervira, ne, ker sem za drugače socioekonomsko smer in tako dalje, ampak je še vedno neko zgledno simpatična. Ne, kajti mnogo lažje se je pogovarjati v miru, ne, če tu je slab, o rešitvah, kot pa če to počnete seveda jasno. Takrat, kadar imate seveda popolno v političnem vojaškem smislu in tako dalje. Neko, to so zgodbe, ki smo jih mi lahko opazovali, se pravi, pred 15 leti, na nam zelo bližnji kraj, pa to so seveda tragične. Tako da, seveda, paradigma se mora spremeniti in se bo spremenila v vsakem primeru. Je samo vprašanje, s kakšnimi sredstvi. Ne? Mi lahko samo upamo in moramo seveda storiti vsak na svojem področju, kak pravzaprav lahko. Ne? Da bi se pravzaprav rešila po nekih relativno normalnih plateh. In tisto, kar je normalno, in tista ločnica, ki loči normalno, po mojem mnenju, od abnormale, v vsem tem stoletja dolgem politično-ekonomskem procesu, vprašanje miru in vojne. Ni druge. Nam se je zdelo, da to sploh ni več vprašanje. Mi smo živeli v iluziji druge polovice 20. stoletja. Da smo postavili nenadoma pameti, da sicer je tu in tam kaj na obrobijo daleč od glav in srca, seveda, zapadnega človeka, ni nas preveč pravzaprav nerviralo, ampak v resnici gre za temeljno vprašanje
človeške civilizacije. In krize, kot rečeno, z temi svojimi cikli, s svojo mehaniko, pomeni očiščenje, pomeni seveda v končni instanci tudi nujno spremembo. Ali bo pa ta sprememba seveda relativno mirna, ali bo ta sprememba relativno, če hočete, institucionalizirano, tehnološko, ekonomistična, socialna, kako že hočete, ali pa bo seveda brutalna, to je pa vprašanje, ki pravim, danes smo skoraj da bližje pravzaprav tem drugim zaostritvam, kot pa nekemu mirnemu prehodu. Ne, kljub temu, da se nam še vedno na zahodnem delu tega sveta zdi, kot da je stvar relativno pravzaprav enostavna. Kot vidite, celo v jedru Evrope pravzaprav niti enega problema v 7 letih pravzaprav mi nismo rešili. In jaz to, mislim, vedeti, mene to strašansko spominja na komunistične čase, jaz sem to živo, ne, vih niste. Ne? In zdaj, stvari so presenetljivo podobne, polno ideologij, polno nekih prepričevanj, polno nekih utopičnih sanj, kako je, še ni, nismo še Evropske unije vesnežili. Ma komunisti so pravili 40, 50, 60 let, da to še ni ta prav socializem, kajti ta prav šele prihaja, smo v prehodnem obdobju. Evropa je stalno v prehodnem obdobju. In bolj, ko prihajamo, bolj pravzaprav se umikamo. Ne? In to se mi zdi, da je glavni problem. Ne? Iz česa pravzaprav mi danes pravzaprav novo izvite, nismo se danes pogovarjali o ekoloških problemih, smo prišli do podobnega sklepa. Nič, gledajte, 2013 imate, ne? Jaz se tudi spomnim, smo imeli na ekonomski fakulteti, smo imeli te predstavitve, paste, pa tam, pa tudi takrat sem bil še, smo se tam nekaj malo na vladnih zadev, to je tudi še malo prej že bilo, recimo, na agendi. Ne? Tudi fiskalni svet, tam 2011, smo že te zadeve malo obravnavali, recimo, okoli teh ekoloških stvari, ker smo se okoli tega programskega proračuna pogovarjali. To je stalo 5 let. Ampak od tega danes, mi smo, če zdaj kolega Pošan, on ima stalno občutek, da je stalno na začetku. Ne? Pomeni, kdo je ta problem? Nič, ene stvari ne reši. In ne more, problem prihaja pa vedno na novo. In to, iz tega pravzaprav entropija samo narašča, politična, ekonomska. In rezultat tega bo pravzaprav implozija sistema. Ne kaj drugega. Kakorkoli gledamo na te stvari. Ne? In to se mi zdi, da je cvida tisto morda ključno v naslednjih nekaj letih, kaj se bo zgodilo. In zato je seveda normalno. Ne? V hemingwayskem smislu, ne sprašujemo, komu zvoni, ne zvoni nam. Zdaj, kaj lahko mi vsi storimo, koliko pač lahko. Vsak na svojem področju, da zgodbo pravzaprav mogoče sestavljamo na drugačen način, če se zavedamo, kaj je pravzaprav alternativa. In alternativa, pazite, tista, ki se nam zdi vedno bolj realna, je slaba alternativa. Tista dobra pa se nekako odmika, ne glede na to, da je problematična. Nič ni pomagalo, ne. Svetu in to, da so rekli, ja, gledajte, Clintonova in Trump, to so dve slabi alternativi. Ne? Ampak Clintonova je vsem boljša alternativa. Od Trumpa, zmaga res, vsem bo nebo slaba alternativa, kakorkoli jemljate. Ne? Pa čeprav sem prej malce paradoksalno rekel, da pač je to po svoje pričakovana stvar, ne? Ker je to v bistvu nekaj, kar je danes pravzaprav v zraku političnega prostora. Mi to v Evropi že nekaj časa spremljamo in že nekaj časa je pravzaprav to bilo že tudi jasno v ZDA, ne seveda eksplicitno, ampak Sanders se paste ne bi mogel niti v sanjer pojaviti. Ne? V pred 10 leti. Niti v sanjer. Ne? Pa je konec koncev rezultat enakega upora, ne? Ameriškega zlasti srednjega sloja, pa mladi, pa intelektualcev, proti temu, kaj pravzaprav ta sistem danes v svojih institucijah, v svojih političnih početjih pravzaprav pomeni. In zdaj Trump je ta upor seveda izkoristil na svoj način, moram reči, tudi dosti inteligentno, ne? Ves aparat na drugi strani pravzaprav ni bil pripravljen, tudi sposoben več parirati. Ne? To je kljub temu, ne, da je imel seveda v ozadju več kapitala, finančnega in intelektualnega, kot ga je bil Trump. Ampak nič ni problem.
na tej točki bomo mogli zaključiti, ker imamo predavalnico razgledirano zgolj do 18. Tako da hvala vsem, da ste prišli, da ste se kaj novega naučili. Še enkrat škoda, da ni bilo še Dejana Savića iz Greenpeacea, ampak ja, hvala.